Preobrati so v nogometu kar pogosti. Nekoliko manj pogosti so preobrati z igralcem manj. To je na prvi domači tekmi po vstopu v drugo ligo uspelo nogometašem Ankarana. Bili so v navidez izgubljenem položaju, a nikoli niso nehali verjeti, da lahko srečanje obrnejo v svojo korist. Z borbenostjo, viro in nekaj taktičnimi spremembami jim je z 10 igralci uspelo izničiti zaostanek 2 zadetkov in priti do prve točke v drugi ligi. Mas Tek Šenčur 3-3. Tudi oni so imeli svoje, pravim, za zaključi tekmo, mi smo imeli potem pa zadnjo med žogo za 4-3, tako da na koncu moram biti zadovoljen, to je prva pika tega kluba v drugi ligi, kar je tudi za zgodovino, pa če ima za štarta s piko, je v redu, šli bomo na druge tekme malo bolj skoncentrirano. Prvo bi čestito domačinem za fair borbo, za pravi pristop in za sigurno zasluženo točko. Mi smo svoje priložnosti nismo izkoristili, oni so in na koncu smo imeli celo srečo, da nismo izgubili vse. Domačini so zaradi prenove igrišča na Sveti Katarini trenutno primorani igrati na koprskem atletskem stadionu. To zahteva prilagoditev, a večjih težav igralci ne čutijo. Treniramo lahko tam, ni pa še zrihteno za igranje, ne? Tako da igramo tlele, vsej poznamo vsi več imate stadion, tako da to ni noben problem, ampak lepše igrati doma. Hmalo bojo to zrihtali, pravijo, tako da treninge imamo tam, to ni problem. Lepo smo imeli tudi, smo šli na priprave na Roglo. Tako da je kar lepo organizirano, no, seveda se da vedno boljše. Kljub temu, da je ankaranski klub novinec na drugoligaški sceni, so pričakovanja visoka. V prvenstvu ne želijo biti zgolj statisti, zavedajo pa se, da jih čaka še veliko trdega dela. Si upam napovedati, da smo mi ekipa za vrh druge lige. Treba nam seveda malo še rutine in tako, ker dosti igralcev pač ni še igralo v drugi ligi, so še mladi in tako. Mi malo starejši, ki smo že igrali po drugih ligah, moramo malo več prevzeti odgovornosti in bo šlo boljše. Sem tega mnenja, da Ankaran mora iti iz tekme v tekmo, da vsako tekmo mora iti, kot da izpada iz lige in tudi kot da gre za sam vrh. Zato pravi, moramo biti skoncentrirani, da se je videlo in prva tekma tudi. Imeli smo več posesti žoge, imeli smo vse, še posebej na prvi tekmi, na koncu smo naivno zgubili tudi Šmartnem, zato pravi, ni na papirju ena zgodba, v praksi je druga. Preizkus kakovosti in telesne pripravljenosti bodo varovanci trenerja Badžima doživeli že ta teden. V sredo igrajo pokalno tekmo v Brdih, v soboto pa jih čaka nova prvenstvena tekma.